Veľ hún syn kajti mára, boj krvavý, že dlho bije za kršťanskou vieru. Za vreliem droh se več mu brane stan. Končano njuno je in marsik tire življenje. Kri po kranji korotani prelita, napomnila bi jezero. Gnijo po polji v bojih pokončani, trum srčni vojvodi in njih vojščaki. Sam Črtomir se z majhnim tropom brani. Bojuje se najmlajši med junaki, za vero staršev, lepo bognjo živo, za črte, za bogove nad oblaki. On z njimi, ki še trdijo vero krivo, bežitje v Bohinu, v Bistriško dolino, v trdnjavo, zidano na skalo sivo. Še dan današnji vidiš razvalino, ki ajdovski se gradec imenuje. V njih gledaš Črtomirovo lastnino. 9-krat večji množca jih obsuje in zveste straže krok in krok postave. Odzame upi vse pomoči tuje, visoke odre tam, kaj si napravi, zidov je podkopuje, vrata seka. Ne polasti se njih, ki so v trdnjavi. 6 mesecev moči tla krvava reka. Slovenec že mori Slovenca, brata. Kako strašna slepota je človeka. Ko niso meč, sekira in lopata jih mogle, lakota nepremagljiva pred tim odpreti grada crne vrata. Daj Črtomir jim rebe ne zakriva. Besede te tovaršem reče zbrani. Ne meč. Pregnala nas bo sreča kriva. Le malo vam je dila, bratje, hranil. Branili smo se dolgo brez podpore. Torho će se podati mu nebrani. Torho će vas dočakat temne zore. Neproste dni živet, nočem enake. Ne brani mu, ali jutra čakat more. Seboj pobavim druge, vas junake. Vas, ktiri hrama se ukloniti noče. Temna je noč in stresa grob oblake. Sovražnik se podal bo v svoje koče. Le majhen prostor je tje dolgoščave. To noč nam je doseči je mogoče. Največ sveta otrokom sliši slave. Tje bomo najdli pot, kjer nje si novi, si prosti voljo, vero in postave. Ak pa naklonijo nam smrt bogovi, manj strašna noč je v črne zemlje krili, kot so pod svetlim soncem sužni dnovi. A skozi se še ni sklenila z vami. Učil ljudi je mož Boga poječi, duhovni mož, ki zdaj ga vidi z nami. Kako nas stvari vse je Bog največji. Kak greh prišel na svet je po Adami. Kak se je Božji sin zato učlovečil, da bi otev narode in osrečil. Da pravi Bog se kliče Bog ljubezni, da ljubi vse ljudi svoje otroke, da zemlja, ker vijo viharji jezni, je skušnje kraj, da so naš dom visoke nebesa, da trpljenje in bolezni z veseljem vred so dar njegove roke, da čudno v sebi vod otroke ljube, da ne želi nobenega pogube, da ustvaril je ljudi vse za nebesa, kjer glorija njega sije brez oblaka. Oko ni vidlo, slišale ušesa veselja, ki izvoljene tam čaka. Da sprostenim bo vseh težav telesa, se srečnim izpolnila volja vsaka. Da bodo tam, kaj Božji sklepi mili, te, ki se tukaj ljubijo, sklenili. Izmed oblakov sonce zdaj zasije. In Maurica na bledo bogomilo lepote svoje čisti svet izlije. Nebeški zor obda obliče mil. Jok, ki v oči mu sili komaj skrije, da ni nebo nad njim se odklenilo, da je na sveti komaj se verjame. Tak Črtomira ta pogled prevzame. Ko je minuka misli, da bo v sili, zlatarno treba si od možga vzame, da, rib čuda, njim, ki so ga nosili. Kar staroslav zlataše hrani zame,
Daj ga se lutam, reče Bogomili. Se bliža i presrčno jo objame. Molče poda desnico ik slovesi. So vze stoji jo vsakemu očesi. Počakaj mi dopolni prošnjo, je. Predko se ločva Bogomila pravi. Ali v skrbeh ne bo srce utopljeno. Da laže se pred kosti bran postavi. Predko greš, če bo glej čez goro zeleno. Se pričo mene odpovej z motnjami. Dokler te posveti, krst se zamudi. Voda je blizu in duhovni tudi. Molče v to prošnjo črtomir dovolji. Z duhovnim bliža slabu se srnice. Molitve svete mašnik on z njim moli. V imeni krstiga svete trojice. So na kolenih, kar jih je okoli. Se od veselja svet obraz device, ki je bila podpora vere krive, je opravljala službo Bogne žive. Razlagajo, ko pride v akvileumu svete pisma, proste zmote vsake. Postane mašnik. V prsih umrjejo nekdanji upi. Med svoje rojake Slovence gre in daleč čez njih mejo. Do smrti tam preganja zmot oblake. Domu je Bogomila šla k očeti. Nič več se nista videla na svetu.